Pred državnim prvakom Slovenije je bil na jugu Turčije še zadnji tekmovalni preizkus, nasprotnik pa je bil Nižni Novgorod, vodilno moštvo druge ruske lige. V prvem polčasu smo več ali manj spremljali igro med obema kazenskima prostoroma, z redkimi priložnostmi na eni in drugi strani. Advan Kadošić je na sredini igrišča dozel žogo nasprotnikov in jo popeljal preko polovice igrišča, kjer je podal do Ivana Božiča. Pripravljen strel Luki Kerinu je v zadnjem trenutku preprečila obramba Nižnija. Aleksander Stavpek je žogo odložil na rob kazenskega prostora, kjer jo je kapetan Nižnija s plasiranim strelom v daljši vratarjev kot poslal v našo mrežo. 13. minuta, Celje Nižni Novgorod, 0-1, Aleksandar Sapeta. Po predložku Matica Vrbanca je žoga prišla do Ivana Božiča, ki ga je Oleg Smirnov na poti proti mreži uspel zaustaviti. Po zaključnem strelu Aleksandra Sapete se je izkazal Matjaž Rozman, njegov strel je z nogo odbil kot. Žogo je povlekel Mičo Kuzmanovič, ki je z močnim strelom odaleč povzročil veliko težav Olegu Smirnovu. Ta je zaustavil tudi odbitek, ki ga je proti njegovi mreži poslal Ivan Božič, a je bil slednji ob strelu Kuzmanoviča v prepovedanem položaju. Mičo Kuzmanovič je na sredini igrišča dozel žogo nasprotniku in stekel proti napad. Podaja za vtekajočega Jakoba Novaka je bila žal nekoliko predolga. Grofje smo pred odhodom na odmor v lovu na izenačenje poizkušali še enkrat. Dušan Stojinović je izkoristil slabo podajo in po odzeti žogi na nasprotni polovici zaposlil Luko Kerina. Po Lukinem strelu je žoga okončala pri Ivanu Božiču, ki je zaključil s škaricami. Atraktiven poizkus je s konicami svojih prstov odbil Oleg Smirnov. Po njegovi zaslugi je na odmor med polčasoma s prednostjo zadetka odšel Nižni Novgorod. V drugem polčasu so grofje igrali, nasprotnik pa je zadel. Začetek rumeno-moder. Mičo Kuzmanovič je iz igre vrgel Ivana Temnikova in krenil proti kazenskem prostoru. Njegovo podajo je Ivan Božič zaustavil za Jakoba Novaka, ki pa je bil nekoliko nenatančen. Predložek Aleksandra Stavpeka je končal pred našimi vrati in za hrbtom Matjaža Rozmana, ki je bil nemočen. 55. minuta, Celje Nižni Novgorod, 0-2, Timur Sulejmanov. Po izkusu Advana Kadošića z roba 16 metrov je ruski čuvaj mreže s težavo odbil kot. Po udarcu iz kota Miče Kuzmanoviča je žoga prišla do Luke Kerina. Lukin strel je Oleg Smirnov nekako odbil, obramba Nižnja pa je pred svojim golom nekako uspela razčistiti. Jakob Novak si je na robu kazenskega prostora našel položaj za strel na gol, a meril mimo vrat. V Grofje smo v končnici ostali z 10 možmi. Štart Matica Vrbanca je glavni sodnik napačno razumel in Matica nekoliko grobo z direktnim rdečim kartonom predčasno poslal pod prho. Po podaji Filipa Dangobiča je bil v kazenskem prostoru Nižnja najvišji Žan Zaletel, ki je z glavo meril mimo vrat. Za konec je po podaji Filipa Dangobiča iz obrata poizkusil še Ester Sokler, tudi on pa ni uspel kronati naše terenske premoči. Po zadnjem žvižgu glavnega sodnika je do zmage z 2-0 sicer prišel Nižni Novgorod, a smo grofje v polju pustili občutno boljši vtis, predvsem v drugem polčasu. Na pripravah v Beleku so varovanci Jiržija Jarošika ob gol razliki 4-4 prišli do zmage, remija in poraza. Nazaj v domovino se slovenska odprava s Celjem, Mariborom in Muro vrača v ponedeljek. Predviden pristanek na mariborskem letališču je ob 15.30 po slovenskem času. Po obveznem testiranju na COVID-19 pred vstopom v našo državo sledi pot s klubskim avtobusom do Knežjega mesta. Predviden prihod na stadion z dežele je med 17. in 18. uro.